A se vam to zdi, da nikoli v življenju nimate nobenega miru? To je res, kadar govorimo o tišini. Tudi recimo pozno zvečer v svoji sobi ali pa če gremo po zimi nekam v naravo, nas še vedno obdajajo neki zvoki. Še na severnem polu slišimo nekaj. Astronaut Ron Garan je rekel, da tudi v vesolju ni mogel slišati tišine, zato ker so ga vedno obdajale neke naprave, ki so proizvajale zvok. Največji oksimoron pa je, ko recimo profesorica fizike pri pouku zavpije tišina! To sploh ne obstaja, a ne? Obstaja pa en prostor, v katerem res lahko izkusimo čisto tišino. In to je gluha soba na fakulteti za elektrotehniko. Gluha soba je en prostor, ki je lahko od take velikosti čist mehne do ogromne, tako kot ena telovadnica, ki ima pa eno samo značilnost, da se vsak zvok, ki je v njej, absorbira v njenih stenah. To pomeni, da ni ambenih odbojev. Ful ena izolacija okoli in okoli in ta zadrži zvok do zuni, pa zvok, ki not nastaja, tudi nikamer ne gre. Tišina bi bilo teoretično tam, kjer zvoka ni, zvok je pa mehansko valovanje. Recimo v vesolju, kjer ni zraka, tam zvok zelo težko se širi. Zato, ker za širenje zvoka rabiš en medij, to je pri nas tukaj zrak, ker jaz govorim, so tukaj zdaj valovi, ki pridejo do tvojih ušes, ne? In če tega medija ni, pol ni zvoka. Tako da tišina v resnici obstaja, ampak na Zemlji se po bistvu čiste tišine ne da dosežiti. Se pa da dosežiti zelo tih prostor. Recimo men je po ene pol ure res slaboženo. Če zdaj točno ne vejo, kaj zdaj štos, ampak je pa to en tak slaven, klasičen, psihološki fenomen, reče se mu senzorna deprivacija in to pomeni, da ti odrečeš vhode vsem svojim čutilom. Ultrazvoki pa infrazvoki so pa eni posebni deli zvoka, so frekvence njihove zelo nizke ali pa zelo visoke. Recimo psi slišijo zelo visoke tone, sloni slišijo zelo nizke tone, ljudje mi smo pa tam nekje vmes in mi med 20 herci pa 20 tisoč herci to slišimo. Kar je pa višji, pa ne. In obstaja že kar ena vrsta študij, ki ugotavlja, da nizki zvoki ali pa visoki zvoki zelo slabo vplivajo na človeško zdravje. V Skandinaviji, kjer je zelo veliko teh vetrnic, vetrne elektrarne proizvajajo en tak zelo nizek zvok in ta zelo nizek zvok, ki ga mi ne slišimo, ne, so ljudje kar precej bolani, če bliz teh vetrnic živijo. No. In zdaj trenutno se raziskuje raven to, kakšni so slabi vplivi teh visokih zvokov pa nizkih zvokov. Ba je, da lahko slišimo zvok tudi z lobanjo. Če ti sebe posnamaš na telefon, je tvoj govor zelo čuden. To pa zato, ker tisti, kar ti misliš, da tvoj zvok je, kar iz tvojih ust gre nazaj v naše senzore za sluh, to je polž v ušesu, ampak malo tega zvoka se prenaša pa tudi po kosteh. Tako da jaz, kaj govorim, gre neki zvoka tudi tukaj po moji lobanji, pa tudi do ušesa. Ne? To pomeni, da jaz v bistvu iz dveh virov dobim moj glas. En je po zraku, en je pa po kosteh. In temu se reče tudi kostna prevodnost. In ker greš po gluho sobo, pa tega po zraku ni. Nazaj nič ne pride. In ti sebe slišiš čist drugače. V resnici čist isto, kot če bi se posnel. Decibeli so ena enota za meriti zvok. Naša čutila so pa malo drugačne, kot vse te naprave, ki jih imamo okoli, ki nekaj merimo. Dajem primer. Recimo, da hočemo ugotoviti, koliko je nekaj kislo. Jaz vzamem eno žličko nečesa kislega, pa probam, pa se mi zdi toliko pa to kislo. Če vzamem dve žličke, se mi ne bo zdel dvakrat bolj kislo. Po logaritmski skali to gre gor, to pomeni, da mi jaz čez nekaj cajta mogel pojesti ful žličk, da se v to orenk poznala. Nič decibelov je toliko, da človek glih še komi zasliš nekaj. 100 decibelov je pa že fejs glasno. 120 decibelov je pred motorjem od aviona. Jaz recimo živim blizu vlaka in ga sploh več ne slišim. Če pa nekdo pride k meni na obisk, pa konstantno vpraša, kaj pa je to? Naš centralni žični sistem, možgani pa vse, kar tega okolja, kar nas v bistvu dela ljudi, pa non-stop filtrira zvoke iz okolice. Človeški živčni sistem se navada, da en signal skozi prhaja not in ga počas odreže.